zadnjih 2 letih smo znatno investirali tako v kapacitete, kot tudi v povečanje prostora. S tem pokrivamo povečano povpraševanje in sledimo novim tržnim priložnostim, predvsem segmenta toplotnih črpalk. Zaveza k trajnostnemu poslovanju, zmanjševanje vpliva na okolje pa še naprej spodbuja, da zmanjšujemo transportne poti, porabljamo trajnostne materiale in proizvajamo v centru Evrope, bližje našim strankam. Z edinstveno tehnologijo Microplate je prenos toplote z našimi lotanimi plošnimi izmenjevalci znatno izboljšan, tem pa učinkovitost celotnega sistema. Na širok portfelj ponuja možnost izbire različnih lotnih materialov, kar podaljšuje življenjsko dobo izmenjevalca. Fleksibilna zasnova pa omogoča prilagoditev z različnimi korogacijami, kar zagotavlja optimalno rešitev za najzahtevnejše aplikacije ogrevanja in hlajenja. Ponosni smo na investicije v sodobne tehnologije avtomatizacije in digitalizacije. Z vpeljavo teh sistemov omogočamo hitrejšo proizvodnjo izdelkov z večjo natančnostjo in manj napakami. To pa pomeni zadovoljstvo za naše stranke in konkurenčno prednost za nas.